Dobar večer, dobrodošli spet z nami. Tri srca, to je odgovor na vprašanje, koliko src so presadili mojemu sosedu? Tri. Kam so jih presadili, noben ne ve. V glavnem, on jih zihar nima. No. All right. Tri srca v obrabu pušnik, da 10 km prelaufa, recimo. A je to dost? Ne. To je bila večinska publika, ko sem odpirala za težkevo predstavo. Eva si je zaslužila točko v tem krogu, fantje, zlah se trudite, kukar ste težki prvi. Evi je dejansko med ogrevanjem zame na eni predstavi enkrat en zaspal. In pa sem jaz prišel gor in sem čist popizdil, kva dela starejši gospod in pa je žena njegova, ki se dela zraven njega, mu pač uklopla slušni aparat in pa je lahko slušal. In jaz mislim, da je to bil se zgodilo na dan, ko je Pahorju padel ego na tla. Jaz mislim, da je to GPS zapis smučarke na slalomski progi na Pohorju v času Zlate lisice. Wow. Po moje srčni utrip od težkega, ko mu zadnja rečeš. Po moje to bolj srčni trip tvoj, ko meni zadnja rečeš, ne moj. Preden mi rečeš, kao, joj, a mi v dan zdal. Ne bom. To je definitivno srčen utrip in ta desno je od pevca. Ok, balok ti pol pike dobiš. Tukaj nam Jure Krista sporoča, to je potencijalna slika, če bi vaše fora imele. Kako težo, sploh kako težo. Jure Krista, definitivno pika. No, Jure, sem našel ti džav, ki imajo težo. Se vidiš, v Ilirski Bistrici. Oh, nice. Odlično.